Thank you.
Thank you.
Učitelj, surdo pedagog. Dolgo sem učil gluhe otroke od prvega razreda, potem pa veliko v osnovni šoli, matematiko, fiziko, pa tudi na slušnih vajah. Potem sem delal na fakulteti in sedaj sem v pokoju. Pa še delate? Ja. Na fakulteti je premalo ljudi in sem vesel, da me še malo potrebujejo. Mi te spominjamo, da te bi tudi v davnih časih direktor še lahko rešemo našega tedanjega zavoda za kulturne duševne dane. Mogoče lahko poveste, koliko kulturnih in naučnih je bilo takrat v primerjavi sedaj. In kaj vas je prijalo v ta poklic? Ja, v mojih časih je bilo v šoli zelo veliko otrok. Vsak razred je imel paralelko ali pa celo dve. Dva, trije, prvi razredi, dva razreda, druga in tako naprej. 8 let je bila. Vse skupaj je bilo morda samo v osnovni šoli 100-120 otrok. Pa še poklicna šola, ker jih je bilo, pa čeprav so samo 3 letniki, bilo tudi zelo veliko, 60 otrok recimo. Danes je v vsem zavodu zelo malo otrok, to je že ena velika razlika. Zdaj, v ta poklic, zakaj sem prišel, po eni strani sem najprej študiral matematiko in naredil 2 letnika, vendar moje takratno dekle je bila zelo zadovoljna na študiju surdopedagogike. Jaz pa sem dolgo igral lutke v gledališču, tako da sem imel stike z otroci in me je to veselilo. Potem sem pa nekako nekajkrat šel pogledati na ta njena predavanja, s katerimi je bila zelo zadovoljna in sem tudi jaz se prepisal, tako da matematiko sem imel samo 2 letnika, nisem ne končal in se upisal za surdopedagoga, na študij surdopedagogike in logopedije. Kdaj ste pa prvič prišli v stik s kuhinjo? Najbrž na študiju.
vendar je moja soproga v njeni familiji je bil učitelj Arko, ki je bil eden prvih učiteljev gluhih v Sloveniji v po letu 1900. Ne. Tako da je ona to mnogo bolj poznala in tudi zato verjetno šla v ta študij. Jaz pa sem se prvič srečal na študiju. Kot vidim, znate nekaj znakovnega jezika. Od koga ste te pa vi naučili znakovnega? Od gluhih seveda. Od otrok, ne. Včasih je bil hec v razredu, so me tudi popravljali. Da to se ne pokaže tako, malo drugače. Naučil sem se seveda od gluhih. Moram reči, da sem pa danes že veliko pozabil, ker nimam toliko stika z gluhimi otroci. Včasih sem veliko bolje razumel in kaj je to. Katere predmete ste pa vi v osnovni šoli učili in v srednji šoli? Predvsem matematiko in fiziko v osnovni šoli. V srednji šoli nisem nikoli učil. Delal sem na slušnih vajah. Bil je hec, ko sem postal ravnatelj. Do takrat sem učil matematiko in fiziko in prvi dan ravnateljevanja so se zbrali otroci 7. 8. razreda. Košir pridi, nimamo matematiko, zakaj te ni v razred? Jaz pa sem bil v pisarni ravnatelj. Kot vidim, pa zadnje čase meni lepo. In kaj je bil motiv, da ste se vi odločili tudi v zavodu, da gre na pedagoško fakulteto? Ja, ni, dobro, je že pomembno lepo. Pomembno je tudi še kaj drugega, ne samo, da se imaš lepo. Vendar v tistem času sem jaz končeval magisterij in Univerza v Ljubljani je iz višje šolskega študija pripravljala prvo generacijo študentov na visokošolskem fakultetnem študiju. V tem smislu je tudi primankovalo ljudi, ki bi lahko poučevali na fakulteti, tako da je moja predhodnica, dr. Lipužičeva, potrebovala asistente, nove ljudi. No jaz sem bil tik pred magisterijem, tako da sem potem iz radovednosti, po nekem novem znanju, tudi seveda zato, ker se mi je zdelo nujno, da pridobimo fakulteto, prestopil na univerzo, ne, torej na fakulteto v novo službo. Bil sem pravzaprav kar jezen, da Slovenija v tistih časih kot najrazvitejša republika bivše Jugoslavije ni imela fakultete za, danes bi rekli, defektologe, specialne pedagoge, medtem ko Hrvaška, Srbija, in druge republike so pa imele fakultete, mi pa samo višje šolski študij. Tako da sem tudi sam pravzaprav končal študij v Zagrebu, če sem želel postati univerzitetni diplomiranec. Ne. V Sloveniji tega ni bilo mogoče. No in meni se je zdel nujno potrebno, da imamo fakultetno izobrazbo za to stroko, in sem se prijavil za asistenta na fakulteto in potem tam ostal tudi kot doktorant, kot docent in tako naprej. V slovenskem prostoru pa vi tudi najstarejši glede s področja fotopedagogike. Vi bolj dobro poznate vso to področje. Kako pa sedaj gledate na vašo posedanjo pot? Ja, zelo zanimiva je ta pot, pa sploh ta razvoj. Marsikaj se je poskušalo, ne samo pri nas, prihajali so vplivi od zunaj, vendar vsi ti poskusi so zelo individualni v tem smislu, da so primerni za posameznega, za dva, tri gluhe, ne pa za vse. Recimo, totalna komunikacija, znakovni jezik, globalno opismenjevanje, vrsta teh stvari, ki jih ne moreš predpisati kar vsem. Za nekoga bolj primerno, za drugega spremljajoče, za tretjega pa morda sploh nepotrebno.
Tako da so se stvari zelo, zelo individualizirale tudi glede tega strokovnega dela. Ali vam je bilo kdaj mogoče žal, da ste se odločili, da bi delali te grupi? Ne. Ali imate kakšne lepe spomine? Ja, seveda imam kar nekaj lepih spominov. Žal mi ni bilo nikoli in verjetno, če bi imel to priložnost, da bi še enkrat počel zelo podobno, nič bistvenega ne bi spremenil. Ostal bi v tem poklicu, delal podobno, kot sem delal, tako da ne bi nič spremenil. Kako bi gledate na samo spreminjanje od zašetka vašega dela na področju do sedaj? Kaj sedaj bolj se znamuje? Včasih je bilo skoraj predpisano ali pa neko, recimo, strokovno pravilo, kaj se bo in kako se bo delalo, predvsem z vsemi zelo podobno ali pa celo enako, z istimi cilji. Danes se te stvari mnogo bolj razpršujejo in se išče priložnost, možnost za posameznika. Te možnosti so pa seveda zelo različne. Najbolj pomembno pri tem pa je, da gluh sam, da dela, da on je po svoje samo iniciativno, da pravzaprav krvavo dela, da bi si pridobil to znanje. Je pa seveda problem, ker ima vrsto težav kot gluha oseba, po drugi strani gre pa pogosto za majhne otroke ali pa za otroke tudi v osnovni šoli, kjer neke velike motivacije za učenje ni pričakovati, imajo druge interese, želje. Vendar je ta druga ali pa ta stranpot za gluhega mnogo bolj katastrofalna, ima hujše posledice, kot pri nekem slišečem človeku, ker slišeč človek vendarle lahko to nadoknadi, se nauči doma ali pa kakorkoli. Pri gluhemu pa, ko gre to obdobje recimo lenobe, drugih interesov, nezanimanja mimo, gre pravzaprav v nepovrat, zelo težko ali pa nemogoče ga je nadomestiti. Že od leta 2003 do sedaj ste bil predsednik sveta za slovenski znakovni jezik. Od 2003 do sedaj, katere cilje ste vi že dosegli? Zdaj, mi imamo glede na imenovanje tega sveta in glede na naloge, ki so dovolj precej abstraktne. Naša naloga je širiti zavedanje, vedanje, prodor znakovnega jezika v te vse družbene pore, predvsem v javno rabo. Mislim, da se je s tem v zvezi zelo veliko že zgodilo. Recimo prvo leto je bilo tolmačenja, ki so ga plačali gluhi sami s temi vaučerji, osebnimi vaučerji, malo, še mnogo manj pa je bilo uporabljenih družbenih sredstev v tem smislu, da je to poravnal zdravstveni dom, šola, vrtec, neka javna služba. Danes je fond, ki ga poravna in po zakonu ga mora poravnati javna služba, torej občina, vrtec, šola, fakulteta, policija, zdravstvo, sodstvo in tako naprej, tisočkrat večji, kot je bil leta 2004. Danes je to zavedanje o potrebnosti tega jezika, o enakopravnosti v stiku s temi službami bistveno večje in ne samo zavedanje, tudi realizacija, plačevanje teh storitev z strani teh javnih služb mnogo, mnogo večje, kot je bilo takrat. Vse imamo še kakšno težavo, stvar pač ne moreš računati, da bodo vsi že vse vedeli, recimo pri kakšnem zdravniku, ki je koncesionar, pa je potem problem, ali on to ve in se boji plačati, pa ne ve, da bo to dobil refundirano. Tudi v šolstvu je še mnogo problemov, ker šolstvo si to razlaga po svoje, češ, recimo univerze,
da je to pravica, ki jo lahko uveljaviš samo pri upisovanju v program, pri nekih formalnih zadevah, ne pa med predavanji, seminarji in procesom učenja, kar je seveda napačno in s tem v zvezi je tako kot napačno to razsodilo tudi celjsko sodišče, ki je gluhi študentki priznalo rabo tolmača v vsem študijskem procesu, na predavanjih, seminarjih, vajah in to mora fakulteta izvesti in plačati. Imamo seveda še težave, vendar se zmanjšujejo v primerjavi s prejšnjo povsem nevednostjo. In to je bila bistvena naloga, zato tudi je ta svet vsako leto realiziral en posvet, na katerem so tolmači pripovedovali o težavah in na katere je ta svet potem reagiral, recimo s pismom in z delovanjem na Ministrstvo za zdravstvo, za socialo, za šolstvo, za pravne zadeve, kjer je potem ministrstvo izdalo neke sklepe, sprejelo neka pozitivna stališča, jih razposlalo svojim sodiščem in pa svojim zdravstvenim domovom, ki jih v večini tudi upoštevajo, ampak seveda najde se posameznik, ki tega se brani ne upošteva. To so zdaj že pravzaprav zelo redki primeri. Mogoče strukturno je še največja težava na ministrstvu za šolstvo. Vzgojo in izobraževanje, vključujoč z visokim šolstvom. To se pravi, tak velik napredek bi lahko opazili v teh letih. In kakšne cilje, kot pa si zastavili, da naglednik še predsednik? Jaz se ne bom imel celo časa predsednik zastavili. Cilje si zastavljamo pravzaprav sproti ob analiziranju problemov. Taka analiza je pokazala potrebo po tem klicnem centru, recimo. Kljub temu, da ni klicni center stvar, ki bi sodila v tale zakon o uporabi slovenskega znakovnega jezika, ampak je vendar neka zelo dobra zadeva, ki se zelo veliko uporablja in je v veliko komunikacijsko pomoč gluhim uporabnikom. 24 ur na dan. 7 dni v tednu, stalno imajo na voljo se sporazumeti s komerkoli v javnih službah v znakovnem jeziku s pomočjo tega klicnega centra. To je ogromen korak naprej. Danes lahko kar s tablico hodiš po mestu in se pogovarjaš s tolmačem, ki ti bo odgovoril in te pripeljal, povedal, razložil tudi tistemu uradniku, kaj želiš, kako želiš, tako da sploh ni treba tolmač, da je ob tebi. Na internetu, da malo prebrkala, pa tudi ugotovila, da v zadnjih letih svet ni aktivno sodeloval oziroma razpravljal, recimo glede na dostopnih zapiskov. Imeno šlo v svetu, ki niso spremenjeni, da ni ažurirano. To bi lahko pričakovali bolj aktivno vlogo sveta se slovenske znakovne jezike. V samem življenju imamo nekaj težav glede teh ovir, zapravi premagovanju ovir. To zapisovalci in te stvari to niso predmet, zato ta svet za znakovni jezik ni pooblaščen. To ni področje našega dela. V zvezi s temi imeni in priimki in tako naprej je pa seveda ta nabor brez mandata išel v uradnem listu. Tam so bili imenovani določeni ljudje, celo brez mandata, pomeni dosmrtno ali ne vem kako. In zdaj med temi ljudmi jih je nekaj, ki se še nikoli niso udeležili teh sej sveta za znakovni jezik. Mi smo skušali in večkrat urgirali na ministrstva, da ne zamenjajo ali pa imenujejo novega in tako naprej. Vendar so se v preteklih, ne vem, 4-5 letih vlade menjale, pa ministri menjali in nihče ni tega pripeljal do konca. Imeli so že nabor, pa so čakali, zdaj bodo pa novi ministri, nova vlada to potrdila.
Tako da izražena je bila velikokratne potreba po imenovanju drugih novih za tiste primere, ki se jih niso nikoli udeležili. Medtem ko zamenjati ga pa mi seveda ne moramo. Tist, ki ga je imenoval, imenovala nas je vlada, vlada nas ne razreši in imenuje nove. Ne. Najbrž je to bilo tudi tako malo prvič, ne, brez mandata, ponavadi piše, si imenovan v neko komisijo za 4 leta, recimo, z možnostjo ponovne. Ne. Zdaj tu mi smo kar dosmrtni in zdaj, ko nas bodo razrešili, se bo gotov kdo oglasil, morda tudi jaz, a sem kaj kriv, kaj pa nisem naredil, da si me razrešil. Ne. Če bi se razrešil dostojno, v smislu hvala, zastojn si požrtvoval toliko in toliko ur, bil na toliko in toliko stvareh pri ministrstvih in tako naprej, vendar zdaj bi pa mi nekoga drugega. Ne. Če te pa reče, zdaj pa ti nis več, pa boš nekdo drug, je pač odnos je pomemben pri tem. Ne. Nič nimam proti in jaz sem celo rekel, da bi bilo pametno, da bi nekdo drug vodil to mlajši z drugimi pogledi in tako naprej, pa se to še ni zgodilo. Ne. Tudi novih še niso imenovali kljub večkratni urgenci. To v zvezi z zapisovalci in to pa ni stvar znakovnega jezika. Ne. In mi bedimo samo nad znakovnim jezikom in naši problemi so tisti, ki jih prinesejo gluhi, ki so člani tega sveta in tolmači, ki so tudi člani. Ne. In skušamo realizirati, reagirati na te probleme, ki se v zvezi s tolmačenjem dogajajo. V tem času dostajte je kazalo, da je v njem, ki ima še dobre smiselne rešitve. To so še nekatere pomanjkljivosti, nekaj še ne dorešene stvari. Kakšno je pa vaše videnje na vlogo zakona v življenju? Jaz mislim, da je predvsem treba zelo zaostriti odgovornost tudi gluhega. Ne? Namreč, to je nek družbeni denar, neka investicija, ne more gluh, zdaj, ki mu ostajajo neki voucheri, jih ni porabil, jih ni potrošil, dati nekemu prijatelju pa 5 voucherjev za tisto uro, ali pa ne vem, še enkrat za novo leto. To je denar, ne? In to je treba urediti. Če ne potrebuješ, potem ne vzemi, ne? Ne govoriti, imam pravico, ne? Potem pa s tem delati na razne čudne načine. To se pravi zaostriti njihovo odgovornost, recimo tudi odgovornost, da če bo kdaj to v šoli, na fakultetah stopilo v veljavo, tako kot predvideva zakon, potem je seveda odgovornost gluhega, da takrat, ko pride tolmač, da je tudi on tam. Ne pa, da gluhega ne bo tolmač, bo pa tam. Ne. Če dvakrat, recimo neupravičeno, ne da bi obvestil tolmača, manjkaš, si povzročal neke stroške, pomeni, da moraš izgubiti to pravico, ker očitno jo ne rabiš, se ne hodiš na predavanja. To se pravi, marsikje je marsikakšna odgovornost treba zaostriti, tudi seveda odgovornost tolmača, da ne bo zamudil, da bo čim bolje, čeprav je to kvaliteto težko preverjati, ocenjevati. Ne. Ampak vsekakor se truditi za to kvaliteto, tudi odgovornost tolmača je treba zaostrevati, ne. In igrati sila pošteno igro. Ne. Ne gre za to, imamo pravico, pa dejte, dejte, ne. Potem pa tega ne potrebuješ. Recimo 70%, 60-70% voucherjev, ki se v enem letu izdajo gluhim uporabnikom, ostane neuporabljeni. Pa gluhi pravijo, da jih imajo premalo. Ne. To se pravi, distribucija teh voucherjev ni pravilna. Tisti, ki jih imajo preveč, jih ne rabijo, dajmo jih tistim, ki jih rabijo. Ne? Tisti, ki bi jih potrebovali, pa jih jim je zmanjkalo. Ne? Te stvari je treba urejati natančneje in bolje. Ne? Prav tako kot nek razvoj, zdaj, če je to nek krovni zakon, ne? Kdo je zadolžen za ta razvoj, da bi se jezik bolje prepoznal, natančno je uporabljal, da bi bile večje koristi od njega in podobno. Lani je naša država progresila
Ja mislim, da se je zelo veliko spremenilo. Seveda, to je dolgo obdobje in v tem dolgem obdobju se je marsikaj spremenilo. Včasih, ne, seveda gluhi, kot sama veš, niso imeli možnosti tolmača, ki bi ga plačali. Imeli so prijatelja, ki je malo bolje slišal, starša, ne, nekoga, ki jim je pomagal v tej komunikaciji. Ne. Danes je znakovni jezik enakovreden, enakopraven, imate možnost uporabe tolmača, ki ga družba plačuje, to se pravi, postal je viden, ne, priznan in s tem v zvezi so gluhi veliko pridobili, pa seveda tudi slišeči ljudje, ker spoznavajo neke posebne potrebe pri gluhih in te so seveda v komunikaciji. Ne. Postaja družbeno vedno bolj sprejemljiv, ne. Nihče več se ne čudi, ne, če dva v avtobusu kletata, ne razume, ampak pravi, ok, one dva se pogovarjata. Kakšen je pa vaš pogled na izobraževanje gluhih na Sloveniji? Zdi se mi, da imajo kar nekaj možnosti. Ne? Po mojem ni pričakovati šole, ki bi izobraževala gluhe samo v znakovnem jeziku. Pomeni pa, da so tudi gluhi pod nekim občim pritiskom, ne, ki je danes povsem nenormalen. Ne. Znanje se ne vrednoti, znanja je premalo. Vsi naredijo osnovno šolo, srednjo šolo, tudi celo fakulteto. Vprašanje pa je, če je tudi tisto znanje tako, kot bi ga bilo pričakovati. Mi smo najbolj izobražen narod v Evropi, ne, imamo največ diplomirancev na fakultetah, ne, več kot Nemci. Edino po magisterijih in doktoratih nas Nemci prekašajo. Ampak še par let počakamo, se pri nas vsak magistrira in doktorira, ker pač ni služb in ker je pač zahtevnost teh področij se relativno znižala. Ne. In pod tem pritiskom, da bi dobil neko izobrazbo, žal izobrazbo na papirju, ne, so seveda tudi gluhi bi radi diplomirali, magistrirali in tako naprej, ampak sama diploma ne bo delala, če ta gluh ali pa sliši človek znanja tega ne bo imel. Ne. Zato je čisto vseeno, če tist papir imaš ali pa ga nimaš, pomembno je, kaj znaš narediti. In danes je mnogo poklicev, ki bi bili za gluhe zelo primerni, pa so vsi opuščeni. Ne. Pa bi bili lahko dobro plačani, kjer bi postali dobri mojstri, iskani mojstri, ne, ampak vsi bi nekam v šolo, vse podobno kot pri slišečih ljudih, ne, kjer pa so standardi padali, ne, padajo in je pritisk recimo tudi gluhih, da bi imeli izobrazbo, vse če je un lahko, pa bi tudi jaz lahko, zelo velik in s tem povezano tudi nezadovoljstvo, ne. Da ne more, pa ga niso spustili samo zato, ker je gluh. Ne. Pa verjetno pogosto ni temu čisto tako. Ne. Mnogi so pa tudi recimo diplomirali ali pa uspeli z neko izobrazbo, tako pri gluhih kot pri slišečih, ne, ki si tega morda niso povsem zaslužili. Ne. Mi vemo, da predavni šarci do 2002, takrat, ko to priznali slovenski tukovni jezik in zakon. Prej ni bilo možno, da bi tudi uveljavili slovenski jezik v sistem izobraževanja gluhih in naglušnih. Sedaj pa ja lahko. Kako vi gledate na to? To je tako, ne, to je pravno formalno stališče. Jaz sem seveda učil v šoli za gluhe pred letom 2002. In ves moj pouk je bil spremljan skretno, ne. Pa zato nisem bil nikoli v zaporu, pa tudi kregan, ne, od svojih predstojnikov. Ne. To se pravi, s tem priznanjem je postal samo javno priznan, bolj viden. Kretalo se je pa v šoli že zdavnaj pred tem priznanjem. Ne. Uporabljalo ta jezik in tako naprej. Tako da
gre za to, da vedno bolj prihaja iz nepoznanega območja v znano območje, iz netolerance v toleranco in zdaj recimo v podpiranje, v spodbujanje in tako naprej. Je pa tu zadrega, da ga zelo slabo poznamo, ne, da ni raziskav, da ne vemo, kako in kaj bi bilo prav in potrebno. Ne. Mi imamo za slovenski jezik lektorja, ne. Za angleški jezik, za francoski jezik lektorja. Kje pa je lektor za znakovni jezik? Kdo bo povedal, kaj je prav in kaj ni prav? Kdaj bomo prišli do standarda, da se bomo lahko sporazumeli? Ne. To se pravi, malo ljudi se s tem ukvarja, zato je tudi vedenje šibko. Ne. Moram reči, da marsikdo pa to odkriva kot neko zanimivo, novo zadevo, in se utakne, spotakne ob to področje, brat bi kaj doprinesel. Samo treba je imeti zelo široko znanje, poznati psihologijo gluhega, ne? Poznati njegove besedne, nebesedne sposobnosti, da bi to lahko razumel. Ne? Kar tako, ne samo jezikoslovno proučevati, je težko. Ne? Prihajaš lahko do napačnih zaključkov in spoznanj, ne? Ker se gluh ni samo kretalec, ne. On tudi nekaj razume, nekaj prebere, nekaj napiše, nekaj pove. Torej, on uporablja tako besedni kot nebesedni jezik. Ne. In v tem kretanju je seveda prisotna mešanica obojega. Ne. Zdaj, kje je več, kje je manj, je od posameznika odvisno od njegovega besednega, nebesednega znanja, izkušenj in tako naprej. Ne. In seveda od tolmača, recimo. Ne. Ampak tolmač bo pokazal nekaj z enoročno abecedo, ne. To pa je seveda stvar besednega jezika, ne pa znakovnega. Ker če ti ne veš, kaj ta beseda pomeni, ti tista enoročna beseda prav nič ne koristi. Ti moraš razumeti besedo, ne. Kakšno je pa vaše stališče glede znakovnega jezika v šolah? Kdo bi se moral še učiti znakovnega jezika? Najbrž, da prisiliti se ne da nikogar, pa tudi znakovni jezik je eden od jezikov. Lahko se učiš angleško, lahko nemško, lahko znakovni jezik. Kdor se želi, ne se uči. Več jezikov, kot znaš, več veljaš. Tako da ne morem reči, da bi se nekdo pa zdaj moral. Je stvar njegovega čutenja. Seveda, če bi moj sosed bil Nemec in bi se midva povabila na kavo, bi jaz si rad naučil kakšno nemško besedo. Ne. In če je moj sosed gluh, bi se pač rad naučil kakšno gluho kretno, da bova lahko kaj se sporazumeli. To pomeni, ne, da bliže in v stiku z gluhimi bi bilo že fajn, če bi poznali kakšno kretno, morda celo zelo dobro kretali. Sej drugače bi ta komunikacija ne bila možna. Ne. Ne kaže pa reči, da ta pa ta bi se moral, temu se ni treba, ne. Kako bi pa vi osamili tale proces? Od začetka je veljala verbalna metoda. Potem je bila totalna komunikacija. Potem znakovni jezik. Se kaj pa še povzvi se poživi vsad, ki prav tako vodijo v verbalno komunikacijo. Ne. Rezultat poživih vsadkov je, da recimo tretjina operirancev relativno zelo dobro govorno napreduje, dobro razumeva, dobro govori. Tretjina jih uporablja znakovni jezik in ni nekih posebnih učinkov v zvezi z besednim jezikom. Tretjina pa opusti aparat, ga sname, ga ne uporablja. Tako da tudi tam, ne, to je aparat za poslušanje, ne pa za govorjenje. Če se želiš naučiti govoriti, moraš ti delati, moraš govoriti. Imaš en od pogojev, to je, slišiš, delno slišiš, bolje slišiš in bi lahko. Ne. Ampak posledica aparata ni, bom govoril, posledica je, imam boljšo kvaliteto življenja. Recimo v tem smislu, greš po cesti in zaznaš nek močan zvok, ki te obvaruje, da ne stopiš na cesto in te ne povozi avto. Ne. Zdaj si to slišal, do takrat pa nisi. Ne. To se pravi, sluh je tako nek varovalni mehanizem človeka. In v tem smislu, ne, je
seveda ta aparat zelo dober, ne moreš pa pričakovati, da boš za to govoril. Imaš nek predpogoj, da bi se lahko naučil, vendar naučiti se moraš ti kot posameznik. Zato, da bi se naučil, moraš pa delati. Moraš govoriti, brati, pisati in tako naprej. Drugače tudi aparat ne bo pomagal. Seveda, jaz vidim znakovni jezik predvsem kot socialno zelo pomembnega, v tem smislu, da tečejo socialne interakcije. V smislu izobraževanja pa ne, zaradi tega, ker kje pa imamo knjigo v znakovnem jeziku, da se boste učili matematiko ali pa fiziko, ne, v znakovnem jeziku. Kje pa imamo kretno, da bomo neke specialistične kretnje iz matematičnega slovarja, recimo, kaj se integral podmnožica množice, ki ima elemente in tako naprej. Ne, neki specializirani besednjaki, ki v znakovnem jeziku ne obstojajo. In zato se z njim v smislu pridobivanja novega znanja težko ali pa malo da pomaga, če posebej, ker nimamo standardizirane, bi rekel, književne zvrsti, ne, ker gluhi kretajo narečno v skladu z okoljem, iz katerega prihajajo, ne, in se tudi zato težko sporazumejo med seboj. Ne. Pri tem, da seveda mnogo stvari manjka, v socialnih interakcijah pa seveda, to pa imamo vsi potrebo, tam se posporazumemo in ni takih zadreh. Ne, v tem informativnem smislu, ne, tam pa mora informacija 100% prijeti na cilj. Ne moreš si jo interpretirati po svoje. Če bi skušal ilustrirati, da učitelj v šoli uči, ne, 2 in 2 je 4, potem mora otrok to razumeti, je 4. Ne more on interpretirati, da je 3, včasih je 5, mogoče pa tudi 4. Ne. Potem ga nisi nič naučil. In zdaj kretnja ravno te natančnosti ne omogoča. Ne. Ti si pogosto nekaj interpretiraš, v smislu pridobivanja znanja pa to ni najbolje. Ne. Tam pa moraš razumeti točno tako, kot je bilo mišljeno posredovano. Ne. Izobraževanje, naprimer, na fakultetni ravni. To bi kazali gluhe vprašati, ne? Mogoče, ne? Za fakultetno raven, tudi za srednješolsko raven, je treba delati. Ti ne možeš diplomirati zato, ker si gluh, ampak zato, ker znaš. In zdaj, ne se ustrašiti prvega neuspeha, ne? Treba je pač biti trmast, delati, ustrajati, potem pa je rezultat, ne. Rezultat se pa dokaže z znanjem, ne. In zdaj, ob doživljanju neuspeha, ne, je potem včasih komu zdrsne jermen in se mu ne zdi več delati, ne. Ne bo več poizkušal in bo to pretvoril v neko socialno komponento, zato ker sem gluh, pa meni ne dajo, pa ne pustijo, pa ne morem. Teli so pa res grdi, ne. Samo v takem primeru treba samo v roke plunt knjigo vzeti, študirati, delati, migati, ne. Tudi drugim ljudem, ne, naj ne bi bilo nič podarjenega. Pa čeprav vidimo, ne, ta je kupil diplomo, on je kupil magisterij, to so neumnosti, ne. To so seveda katastrofalne nepravilnosti, ne. Ampak to ni prav. In tudi pri gluhih to ne bi bilo prav, ne. Če se bo lotil prave stvari, bo motiviran, ne. Poglejte tega našega košarkaša.
Miha Zupana, ne? Ha, bil je motiviran, želel si je, pa je delal, krvavo je delal, ne? In je uspel, ne? To je stvar posameznega gluhega, ne? Če bo delal, bo, če ne bo delal, pa ne bo, ampak isto je pri slišečih ljudeh, ne? Zdaj, motivacija, vse imaš neke impulze iz okolja, od staršev, pa ne vem od koga, ne? Ampak na končni fazi moraš pa ti delati, ne? Oseba sama mora se naučiti poštevanko, vse učitelj jo zna, ne? On mora delati, ne? Biti aktiven, proaktiven, ne? Radoveden, ne se ustrašiti nekega neuspeha, ne? Tako se dogaja z Zupanom, ne? In zato je super, ne? Delal je, delal, delal in je zato uspel, ne? To pomeni, da je mogoče potrebno že takoj pri razvoju otroka motivirati potem? Seveda, vse ga motivirajo starši in tako naprej, ampak treba je najti tisto, kar tudi otroka zanima, ne? In ga ne tiščati v srednjo šolo, ne vem kam, na fakulteto, če pa je on en šraufer in zna dobro tam diagnosticirati, v čem je težava in napaka tega le avtomobilčka ali pa ne vem česa. Ne bo dober mehanik, ne bo dober mizar, karkoli, ne. Če je to njega zanima, bo zato motiviran, zbiral bo orodja, se izobraževal o materialih, o možnostih obdelave, ne vem, ne. Ne pa ga tiščati nekam, kar je z vidika okolja, staršev, sosedov, ne vem koga, primerno za njega. Njega je treba pogruntati in ga podpirati v tistem njegovem razvoju, ne. Kaj bi on želel, rad, ki je dober, in to naj bo, ne. Bo pa zlatar, super, ne. Pa bo filigranske izdelke izdeloval iz dragih kovin. Sej so med njimi seveda tudi taki, ki bodo končali fakulteto, pa ne vem kaj, ne. Ampak treba je videti, ne, ali sem jaz za to, ali me zanima, ne. Ker če te zanima, ti ne bo jarmen dol padel, ne. Boš motiviran, boš napredoval. Ne vem, kako ga mislijo preimenovati. Preimenovanje je ponavadi neka družbena zadeva v smislu večje sprejemljivosti tistega naziva. Ne. Včasih se s preimenovanjem prikriva dejansko stanje. Pravimo otroci s posebnimi potrebami. Vi pa pravite, ne imamo nobenih posebnih potreb, mi smo samo gluhi. Ne. Zdaj, ne, a je to zdaj čisto pravo poimenovanje? Mi nismo invalidi, ne, mi smo samo gluhi. Tukaj je vrsta težav v smislu razumevanja obstoječih pojmov. Ne. In najbrž se tudi zato spreminja ali pa imajo namen spreminjati naziv, ime. Če ne odraža nekje, če se vsebina ni spremenila, potem je najbrž brez smisla ime spreminjati. Ne. Če se je pa vsebina bistveno spremenila, seveda je pa pametno spremeniti tudi ime. Ne. Morda pa to ne bo več zavod za gluhe, bo zavod za avtiste, ne vem, zakaj, ne, za nekaj drugega. Kako pa gledate na to, da v zavodu so tudi razredi? Tako gluhi in avtisti skupaj v enem razredu? Zdaj, najbrž ni nič narobe, ne, če se različni ljudje med seboj družijo. Pomembno bi bil zorni kot, ali so tega izobrazbenega programa vsi sposobni. Ne. To se pravi, cilji, ki so pred njih postavljeni, morajo biti dosegljivi tako za avtiste kot za gluhe, pa za tistega telesnega invalida ali pa za slepega, ki je v tem razredu. Ne. Namreč ne moramo, mi se moramo sprejemati, ne, tako kot je treba, da slišeči svet sprejema gluhe, morajo gluhi sprejeti slišeči svet in slepe in avtiste in druge skupine. Od njih se lahko nečesa naučimo, jih spoznamo,
kakšni so dejansko, ne, kaj znajo, kaj zmorejo in v tem smislu ni nič slabega. Ne. Pomembno je, ali lahko v akademskem smislu, v izobrazbenem smislu napredujejo enako gluhi kot ti avtisti, ki so v tem istem razredu, ne, ali so sposobni realizirati iste cilje, ne, izobrazbene, ki so pred njih postavljeni. Ne. Ta socialna, kulturološka pripadnost je seveda drugačna. Ne. Gluhi bodo rekli, mi smo gluha skupnost, ne. Vi niste gluhi, mi smo gluhi. Ne. Ampak to ni nič za to. Ta gluha identiteta je čist v redu. Ne. Se mi tudi pravimo, ja, mi smo punce, skup držimo, mi smo fantje, gremo na fuzbal, ne. Vi ste pa malo starejši, pejte pa kje po svoje. Ne. Mi tam mlad bomo pa tle fuzbal brcali. Ok, ne. Pa zato se ne skregamo med sabo. Ne. Woo!